V tretjem nadstropju knjižnice Antona Tomaža Linkrta je na ogled razstava Moja prva knjiga. Kako pa so se lotili te razstave, pa nam pojasnjuje direktorica knjižnice Antona Tomaža Linkrta Radovljica, Božena Kolman Finžgar. Lepo pozdravljena. Dobar dan, lepo pozdravljeni vi in seveda tudi gledalci vaše televizije. Moja prva knjiga je pravzaprav tradicionalna razstava, tako bi lahko rekla, ker poteka že kar nekaj let, otrok petih razredov osnovne šole Antona Tomaža Linkrta iz Radovljice. Projekt smo skupaj šolo zasnovali tako, da motiviramo otroke za branje in pa za ustvarjalnost na malce drugačen način. Kot knjižničarka jih vsako leto obiščem, skupaj ponovimo teorijo, kaj je pravljica, potem pa pogledamo, kako ta teorija deluje na čisto eni konkretni pravljici, to je rdeča kapica. Knjižnica ima bogato zbirko različnih rdečih kapic, več kot 80 jih je, in med njimi so številne avtorske, ki tako ali drugače spremenijo rdečo kapico. Recimo imamo zgodbico, kjer očka pripoveduje svojemu sinu pravljico o rdeči kapici in ta ga ves čas sprašuje, kako je možno, da volk tako na široko odpre usta. In očka mu celo odgovori, da babico namaže z majonezo, da jo lažje poje. In tako dalje, in tako dalje. In to je pravzaprav istočnica, da spodbudimo otroke, da napišejo svojo pravljico. Da uporabijo domišljijo, svoje možgane. Lahko nastane popolnoma nova pravljica, lahko nastane zmešnjava pravljic. Skratka, na ta način probamo otroke tako motivirati za branje pravljic in ostalih knjig, kot tudi to, da se zavejo, da so sposobni ustvarjati nekaj čisto novega. In knjige, ki jih prinesejo, knjigice pravzaprav, so take in drugačne, boljše, lepše, oblikovane tako ali drugače, vse so pa strašno zanimive in prav z veseljem jih prebiram. Včasih v njih najdem sled teh rdečih kapic, ki jih pripovedujem, včasih pa samo občudujem njihovo ustvarjalnost, njihovo domišljijo in iskreno si želim, da bi si to izkušnjo zapomnili za čisto vse življenje in na to, da so ustvarjalni, ne bi nikoli pozabili.